Dober večer. Nocoj v terminu Kinoteka začenjamo cikel filmov Davida Lyncha. O njem pa se pogovarjam s Slavojem Žižkom, filozofom in filmozofom, ki Lyncha pogosto vključuje tako v svoje teorije o filmu, kot v teorije o družbi in modernem subjektu. Slavoj Žižek, lep pozdrav. Čast zame je, da sem tukaj. Hvala za vabilo. Hvala. Nič ekstravagantnega za začetek, začniva popolnoma učbeniško. Kaj je najpomembnejši prispevek Davida Lyncha k sodobnemu filmu oziroma teoriji oziroma psihoanalizi? Jaz bi začel z nečim, bom postal na stara leta nacionalist, lokalpatriot, ne vem kaj, ampak to bom šlo malo oholo, s ponosom rekel. Veste, da ima Lynch dve marginalni povezavi s Slovenijo. Ena je ta, ko je za svoj Lost Highway, ki bo pokazan v tem ciklusu, zbiral glasbo za tisti prizor, ko v nekem rdečem prekletem prostoru, kjer se vse razvratne zadeve izhajajo. To je tipičen Lynchov prizor, je rabil neko grobo, brutalno seksuirano glasbo. Zvedel sem, da se je poigraval tudi z Laibachom. Je poslušal, sam ga je nažalost bolj pritegnil Rammstein. Ampak Laibach so bili v konkurenci. Isto je, če se malo baham, se meni zgodilo, ko smo pripravljali tisti perverznežev vodič po kinematografiji, je bil že dogovor z Lynchem, da bo dal meni in ekipi, režiserka Sophie Fiennes in snemalec, velik intervju v Hollywoodu. Ja. Tam smo bili mi trije en teden, vsako jutro je njegov sekretar klical, sej bo, veseli se, ampak danes ni razpoložen. Zadnji dan smo pa zvedeli resnico. Prebral je mojo tanko knjigo Ridiculous Sublime, ki je precej znana, še danes se ponatiskuje, o točno Lynchovi tej izgubljeni avtocesti Lost Highway, je rekel, dal vedeti, knjige nisem dobro razumel in me je strah, da bom izpadel idiot. Tako da dve zgrešeni srečanji s Slovenijo. Žalostno. Bi pa tako rekel, za mene je Lynch, kot ste precizno rekli, sam vrh vrha danes. Mislim, da če bi likvidirali vse te, ki so dobri, pa ne veš, kje so, a so čist na vrhu, svetovno vzeto, vsaj v evropski kinematografiji, sta dva absolutna vrhunca. David Lynch in Lars von Trier. Evropa proti Ameriki. Zdaj, če lahko, kot ste nakazali, zelo šolsko navedem, preprosto 3-4 ključne poteze njegovega univerzuma. Ja, prosim. Eden od člankov, ki sem ga o Lynchu napisal, ima naslov Lynch kot pre-Rafaelit. Pre-Rafaeliti so tisti, tik pred modernizmom angleški slikarji, na videz kičaste, lepe slike, imajo pa neko edinstveno napetost. Če dolgo gledaš sliko in jo pogledaš preblizu, vidiš gnusne detajle. Vidiš, da to, kar zgleda idilična slika, tam so neki črvi, je nek flek, ki je lahko celo od iztrebkov ali kaj, ne. In to je en od osnovnih formalnih postopkov Lyncha. Začne z idiličnim prizorom, nažalost je, čeprav vem, najbolj znan primer tega začetek Blue Velvet, ja, ki ne bo tukaj. In ključno je, kje se to zgodi. Ko očetovski lik, oče, idilično ameriško mirno predmestje, zaliva vodo in ima srčno kap in se sesede, in potem gre kamera blizu in gre globoko v travo in vidiš, kaj je resnica te idilične zelene trave.
ves gnus, črvi, drobni iztrebki, mravlje in tako dalje. In tudi slišimo to, ne? Tudi to Zvočno bom pa je sploh celo teorijo o tem, kaj slišimo. Ja. Se pravi, to bomo pol. Se pravi, druga točka je, ko oče umre. Tukaj bi našli družbeni pomen oziroma Linča, oziroma prispevek Linča k socialni analizi. Centralni lik njegovih filmov ni toliko junak kot nek obsceni nadjazovski očetovski lik. Imamo recimo očeta tradicionalnega, ki še deluje z neko digniteto, tega je danes konec. Tudi v politiki imamo linčevski lik, to je Donald Trump, ki je avtoritaren politik, ampak neokusen je, zbija štose iz sebe in tako naprej. Ne? In kaj naredi s tem likom obscenega očeta Linč, je pa edinstveno. Namreč običajna družbena kritika bi bila, avtoritete so lažne, pokažimo njihovo vulgarnost. Samo tukaj je pa nekaj, kar se mi zdi tako pomembno in bom upeljal termin, ki upam, da ne bo pretežek iz kvantne fizike, superpozicije. To pomeni v neki situaciji, ki se še ni odločila ali spontano, kjer valovna funkcija še ni kolapsirala, kot rečejo, v eno možnost, imaš več variant. In Linč je mojster tega, da uprizori prizor, ki ga je možno brati na radikalno nasprotne načine. In pazite, zdaj postajam bolj oseben teoretski, sem skoraj hotel reči, pazi. Pazite, kaj to pomeni? Ne ta običajna umetniška dvoumnost, ne veš, ali je to, ali je uno. Ne. Variacije so zelo jasne. Vsaka ima svojo konsistenco. Recimo, film, ki se ga mogoče ne bo dal prikazati, nažalost, Wild at Heart, ne bom boril zgodbo, samo en pristop. Ta vulgaren očetovski lik, tam ga igra Willem Dafoe. Izjemno vulgaren in tako dalje. Laura Dern igra to zatrto, seksualno, ne preveč prebujeno žensko in v čem je, to je Linč v čisti obliki, v čem je čar prizora? On, ne da bi se je dotaknil, se je telesno preveč približa in, spoštujem pravila, ne bom rekel cele besede, say F me, prosim po F me. In upije gnusno, vidiš usta od blizu, slina. In ona je tako sterorizirana, hkrati pa perverzno vzburjena, da na koncu tako svoj pristanek izrazi z roko, malo odpre roko in reče, F mi, dej me, to ni nič, to bi lahko nek kritik nasilja, pol pa je neki čisti obliki Linč. Potem pa Willem Dafoe, ta hudobnež, stopi nazaj in reče, hvala za ponudbo, oprosti, danes nimam časa, z veseljem kdaj drugič. To se lahko bere, tukaj je genij Linča, kot skrajno ponižanje, ker, in to govorim kot neke vrste, upam, feminist, ne na ravni telesnega nasilja, ampak na ravni duhovnega ponižanja, a ni to skoraj še hujš. Ker ko žensko vsaj nekako, kakorkoli že sprevrženo vzburiš, ni hujšga kot, da pol rečeš ne, in jo ponižaš, ker jo prisiliš, da ona izrazi željo, potem se pa naredi neumnega. Mislim, da je možno tudi nasprotno, se opravičujem, če bom koga užalil, feministično branje. Ker v Linčevih filmih od Blue Velveta do skoraj v vseh imamo lik neprebujene, otrple, depresivne ženske. In jaz berem veliko bolj pozitivno to nasilno psovanje Willema Dafoeja. Hočem ti povrniti svojo željo. Zdaj želiš, zdaj te pa ne bom nadlegoval. A ni to lepo, da imaš dve jasni možnosti, ampak ostaneta razprti.
Se pravi, s tem smo že orisali čisto na kratko Lynchov univerzum. Po eni strani ostane neka zunanja realnost, ki pa je, škoda, da nimamo več časa za čisto estetiko, kako se to reče, ploska, flat. Lynch nima rad globinskega ozadja. Zato se opravičujem, če grem preveč v podrobnosti, ampak upam, da je kdo med vami videl zadnji, mislim, da je še zadnji, Spielbergov film, pozabil sem naslov, ki v bistvu govori o svoji mladosti. In kulminantna scena, zadnja, je, da ga sprejme na kratko John Ford. In, najboljša scena v celem filmu. Ja, edina, ja. Jaz pravim, glej to sceno, pol pa spi Coca-Colo, pa pet spat. In v tej sceni mu Ford reče, poglej to sliko, kaj opaziš, pozej to sliko, kaj opaziš, in mladi Spielberg razmišlja čist napačno, pomen prizora. Ford mu pa samo reče, glej, kje je tista linija neba, ozadja, kjer se zemlja v ravni črti dotakne iz naše perspektive nebesa, in prav, a ne vidiš, da pri meni ni nikoli prirodno na sredi ekrana. Vedno je ali gor ali dol. S tem ohrani globino. Pretanjena ironija in, pazite, jaz poznam ljudi, ki poznajo ljudi, ki poznajo Lyncha in so mi to potrdili. Zakaj je Spielberg najel Lyncha, da igra Forda? Ker tukaj čisto nasprotje. Lynch ima rad klišeje. Lynchov postopek je natanko, to, kar on reče, tem je proti sebi, ko igra Forda. Je natanko, skozi imaš občutek, da si v nekem umetnem okolju, da ni tega globinskega ozadja. Lynch je v bistvu celo na nek način res pre-rafaelit. To pomeni vrniti se pred Rafaela v ta srednjeveški svet, ki ni imel globine. Ne? Se pravi, to mi je všeč na Lynchu. Če smo normalni ljudje, ampak to je napačna podoba, iluzija, je tako, da živimo v polni realnosti. Seveda so umazane podrobnosti, ampak v osnovi tukaj sva realni osebi in tako naprej. Pri Lynchu pa ta enotnost razpade. Razpade na realen vsakdanji prizor, ki pa je čudno sploščen. Manjka globina, ta globina, ki je izključena iz slike, se pa vrne kot te umazane podrobnosti, črvi, odtrgano uho in tako naprej. To je neka, kako bi rekel, predontološka realnost. Z besedo ontološko mislim preprosto realnost, ki jo vidimo, v kateri se počutimo doma. Pri Lynchu to razpade na dvoje in kar me tako fascinira pri Lynchu, je, da zato on ljubi klišeje. On je vzel lekcijo najbolj genialnega hollywoodskega producenta Samuela Goldwina, znana zgodba, skozi jo ponavljam, ko mu je njegov studio sporočil, kritiki nam očitajo, da je preveč starih klišejev v naših filmih. Je Sam Goldwyn dal nalog svojim scenaristom, rabimo več novih izvirnih klišejev. To dela David Lynch. Ampak pazi, takoj bom nehal, da ne bom predolg, na kak način? Običajno je to, da če ljudje govorijo v klišejih, si misliš, to ni pristno, to je izumetničeno, a ne morajo govoriti kot normalni ljudje. Pri Lynchu je obratno. Ko govorijo kot normalni ljudje, je dolgčas, flat, plosko. On pa klišeje povzdigne v misterij. Takrat nekaj čutiš. In kje so klišeji v čisti obliki, to je ključno za Lyncha. Skoraj v vseh njegovih filmih je neki stavek, ki je šifra filma. Naprimer, zdi se mi, Lost Highway je Dick Laurent is dead. Dick Laurent je mrtev. V Twin Peaks
nimamo časa govoriti o tem, je Fire Walk with Me in tako naprej. Ne? Se pravi, jaz mislim, da je Lynch prvo s tem razkrojem realnosti, ko ne živimo več v homogenem realnem svetu, ampak v svetu digitalnih tudi teh ekran lažnih površin, ker je zadej pa ni neka prava realnost, ampak je neka groza realnosti, grozne podrobnosti, da to poveže z padcem avtoritete očeta, ki ga spet pokaže na izjemno dvoumen način, ni samo slabo. Superpozicija, moraš se odločiti, kako boš bral in padec figure očeta in potem, kako se znajdeti v tem svetu. Zato, sam da zaključim ta uvodni del, moda lenih kritikov je, da rečejo, ne se niti potruditi, orisati, uganati, kaj se dogaja, uživaj to zmedo, nekonsistenco. Ne, kot Lynch sam vedno poudarja, za mojimi filmi in za mojih filmov tudi najbolj zmedenih, moraš vedno razbrati zelo jasno zgodbo, kaj je realnost v filmu seveda, diegetska, in kaj je iluzija. A ni to lepa podoba stanja, v katerem smo danes. Se pravi, kot dober marksist, tukaj sem še marksist, poudarjam to. Lynch ni družbeno kritičen v tem bedastem pomenu, da kaže odtujitev bedo. Ne. On poda resnico naše družbe že v sami formi, s samimi formalnimi postopki. Vsi pravi filmari naredijo to. Zato pravim, razen Lars von Trierja je Lynch. Ostali so vsi korak nazaj. To je bil zelo lep uvod. Greva rabi naprej. stalinsko cenzuro, ampak to je drugo. Ja? Greva k konkretnim filmom. Ja. Eden Lynchovih najboljših filmov je nekakšna anomalija v njegovem opusu, ker ni film, ki deluje lynchovsko, ni grozljivka, ampak je sentimentalna drama. To je Človek slon, ki ga predvajamo nocoj. Se strinjate, da gre za enega Lynchovih najboljših filmov? To je meni tako nerodno, ker jaz rad igram, čeprav sem skrito sentimentalnež, jaz rad igram vlogo tistega moški ne jokajo, haha. Ob tem filmu je težko ne jokati. Ja, priznam. Probal sem se obvladati, pa sem si rekel, a so si me malo oči vnele, pa tako, ne vem, pol ga spet, tragična usoda njega. Je bila neka leva reakcija, ki mislim je nebistvena in zgreši. Tukaj so mi prišli levičarji tako na jetra. Branje je bilo to. Reveži so ga ponižvali, ga brcali, tam šel. Bogati pa na vides ravnajo bolje, ampak to je bila velika leva poanta, se ga ravno tako izkoriščajo za spektakel. Ne, jaz mislim, da ni to. Ker zdaj govoriva kot teoretika, te bom tikal, uradno je pa, da te vikam. To si že namignila, zvok. Za mene je izjemna scena, tam stopimo v Lynchovo vesolje. Že nekje proti začetku filma, ko Elephant Man skuša zadremat, počiva in ima neko moro in prosim gledalce, da ne bojo na to sceno pozorni. Se bomo predvajali prizor. Ja. Stvar bi poudaril, še dve, čisto kratko. Prva je ta, se opravičujem, kot stari levičar bom rekel, tam sem jaz skorbel jokov. A veš, ko ga bad guy, ga ugrabi, greš pa v Francijo in potem v nekem cirkusu je tam, neke spake vsi. In edina prava solidarnost v filmu je solidarnost med temi spakami. Ko si on želi nazaj v Anglijo, ga pošljejo. To je trenutek komunistične skupnosti. In to jaz vedno iščem v filmih, a ni to genialno, to pa je spet Lynch.
Film ima v nekem pomenu srečen konec. Kak je srečen konec? Tukaj je zanimivo, nisem jokov, je pa tragičen. Je tako, da naredi lep, miren samomor. Njegov problem je v tem, Elephant Manov, da ne more dati glavo na podzglavnik, se zaduši. Mora vedno spati v polsedečem položaju. In na koncu, ko se njegov položaj, ko ga drugič rešijo, lepo miri, zadovoljno živi. In proti tradicional-konzervativna, nekateri levičari grejo na to ideja, če bi bil jaz diktator, bi dal ljudi ustreliti, če to rečejo, zdrav duh v zdravem telesu. Ne, teza filma je ravno nasprotna. On nima zdravega telesa, ima pa veliko bolj kot drugi zdrav duh, se pravi etično dostojanstvo in tako naprej. To je za mene izjemen film in nisem preveril, ampak paradoks je v tem, da je celo najbrž bil edini napol komercialno uspešen in zasluži. A pa lahko še čisto na kratko, preden greva naprej k naslednjemu filmu. Meni se je pa zdela vseeno zanimiva teza Marthe Nochimson, da Amerika ne ubije to nasilje, ki ga doživi na družbenem dnu, ampak v resnici ta dobrota te elitne viktorijanske kulture. Ko vsakič, ko se sooči z neko žensko, ko se srečuje z ženskami, v bistvu se vedno čustveno zlomi. Njega v bistvu ubije ta prijaznost, tako rekočno. V tem smislu, da šele takrat zares dojame svojo izključenost, svojo drugačnost. To je lepa teza, samo v tolk bio, lahko se motim, zdaj si me ujela, je odprta razprava. Jaz bi pa vseeno rekel, da kaj pa je alternativa? Alternativa pa tudi ni, da ga tisti tako imenovani bolj navadni ljudje, vulgarni izkoriščevalci mučijo. Mislim, da je razpet tragično med dva pola. Ali ta brutalnost potrošniškega sejma za reveže, ali ta, to se pa strinjam, grozljivo pokroviteljska dobrota višjih slojev. Moja rešitev, če bi jaz se srečal z nekom kot Elephant Man, prijateljska, to se mora čutiti, da je to prijateljstvo in ljubezen. Prijateljska grobost, da ga obravnavaš kot navadnega človeka. To se da delati, ampak brez tega pomilovanja, se ti tako roka trese, a sploh lahko ješ. Ampak ne, to moraš sama vedeti iz stikov. To se da narediti ne samo na prijazen način, ampak točno na način, ki šele vzpostavi stik. Mislim, da je to njemu manjkalo. Ali so bili ti grobjani, ki so videli v njemu sredstvo izkoriščanja, ali so bili ti višje slojni dobrotneži, ki so ga pa, ki so natanko, kot si že rekla, natanko s to pokroviteljsko dobroto, ki mu da tista slavna igralka še poljub, pol si je najbrž... Samo en poljub, pa samo svojo fotografijo, potem ja, in ga pa zapusti. zdaj sem ga pa. Mislim, da celo ta igralka njega sploh nikoli ni videla v živo. Ja. Ker to je po resnični osebi, ne? Ja, ja. Sploh to je bilo čist na distanco žena, se pravi, tako znana igralka, ki jo igra žena Mel Brooksa. Ja, Anne Bancroft. Anne Bancroft to igra, ja. Tako da v tolk se strinjam s to marksistično tezo, oboji ga izkoriščajo, sam spet, rešitev ni pristno sočustvovanje, kaj, to je še vedno pokroviteljsko. Rešitev je, koliko mogoče tretirati ga prijazno. Prej ste omenili Mela Brooksa, ne? Ja. In v bistvu od vseh ljudi v Hollywoodu je bil producent, ki je Lyncha povabil k režiji tega filma Človek-slon, je bil Mel Brooks. To pa nisem vedel. Najbrž si za to svojo ženo zrinil tudi. Ja, tako da brez Mela Brooksa verjetno ne bi bilo Davida Lyncha, kot ga poznamo danes. Bi verjetno ostal nek lokalno znan avtor eksperimentalnih filmov. Ampak, ja, ker zelo dobro, da zdaj smo uradni, ste to omenili, ker je zanimivo, za razliko od snobov, ki pravijo, edini pravi David Lynch je Eraserhead prvi. Po mojem je tist bolj kot vaja orkestra. Tam je vse te svoje eksperimentalne umazanarije tako divje v prizoru, ampak kot spet vaja orkestra.
to ni še pravi film. In prvi pravi film je za mene Elephant Man, pri čemer bi bilo spet zanimivo pogledati, do katere mere imamo elemente Lynchevskega univerzuma že pri Mel Brooksu. Recimo, ne rečem, da je cel film dober, ampak tisti Mel Brooks, kratka zgodovina sveta, prvi del, recimo, meni se zdi to je Lynchevsko genialno, ko Mel Brooks igra nekega natakarja, pa ga povabijo na neko večerjo, pa mu rečejo, pazite, to je mogoče zadnja večerja, na tisto večerjo, ne, in pol nosi krožnike in se spotakne in reče, oh Christ. In nek glas reče, yes please, a hočete kaj od mene. To je duh Lyncha. Sej v Lynchu je nekaj komičnega. To je bistvo. Upam, da se bomo potem pri Lost Highway lahko vrnili. Te stroge očetovske avtoritete niso samo divje brutalne, so imanentno komične. Zato še en greh glede filma, ki ne bo moje mnenje v nasprotju z večino. Zdaj vsi slavijo tega Denis Villeneuve, nova verzija Duna. Potem, ker sem videl v prvem delu, sem jaz še vedno za Lynchev Dune. Mislim, da je to mojstrovina. Posebej ta hudoben, tisti baron Harkonnen. Tukaj ga igra v novem filmu Stellan Skarsgård, lepo, dobro, nima pa te komične napihnenosti. V Lynchu je pa komičen lik, najbolj hudoben. Greva naprej. Resnična zgodba je zgodba o 73-letnem Američanu Elvinu Straightu, ki opravi neverjetnih 400 kilometrov poti s kosilnico, da bi po letih navezal stik z odtujenim bolnim bratom. Ta film je poznavalce Lyncha presenetil zato, ker so v njem zaman iskali transgresije, perverzije, to radikalno zlo. Pravzaprav v prvem prizoru filma celo vidimo napis Walt Disney Pictures Presents. Tako da to je ena taka Disneyevska verzija Lyncha. To je en njegovih, po teoretskih implikacijah, mogoče celo največji film, bi rekel. Samo, teza je pa neverjetna. Tukaj imamo spet konkretno družbeno kritiko. Lynch se zaveda, da danes biti na nek način pervertiran, ne straight, je prevladujoča oblika morale. Danes velja za zastarelo, če si preprosto spodoben človek. Zato je moja stara teorija, danes levičar ne pomeni se iti velike transgresije. Desnica se jih že gre. Desnica zdaj napada parlament 6. januar v Ameriki. Desnica ima vulgarne geste, preklinja kaj. Nova populistična desnica je dovolj vulgarna in to je pogruntal Bernie Sanders. In političen dodatek, ko je bila tista, ko so bile tiste predvolitve za demokratskega kandidata, ker nekateri razglašajo Davida Lyncha za desničarja, je on podprl Bernieja Sandersa. A ni to paradoks? Če hočeš postmodernega predsednika, perverzneža, preklinja, vulgaren, je to Donald Trump. Če pa si zamisliš nekoga, ki hoče biti samo navaden človek, skličujoč se na, naslavljajoč moralno večino, ki zagovarja normalno dostojanstvo vsakdanjih ljudi. To, kar so si do zdaj prilaščali konzervativci, oprosti, je to Bernie Sanders. In se pravi, teza tega filma je v tem, živimo v svetu, kjer je perverzija že normalizirana, normalno, etično dostojanstvo. Subverzija je desna danes. In v tem smislu je Elvin Straight ta popolnoma najbolj običajen lynčevski junak. Najbolj dolgočasni, hkrati pa dela tisto, kar je res subverzivno. In to je uspelo Lynchu tukaj, da je sam dolg čas, brez kakršnekoli akcije in tako dalje,
te pritegne, ker te začenja zanimati, pa kak človek je to, pa kako je to zmožen narediti. Sej Lynch je priznal, da je bilo to v bistvu eno od njegovih najtežjih snemanj. Ravno zato, ker je najtežje posnet film, ki je tako linearen in preprost. Jaz sem, seveda, stvar je v tem, da je najtežje posnet tak film, ampak da je hkrati res dober film. Ne, da ti ga chat GPT ali kiroteh napiše. Ne? To je absolutno najtežje narediti. Ja? Tako da mislim, da če iščemo politiko v Davidu Lynchu, je ta Straight Story njegov veliki politični manifest, ostalo tukaj da pozitiven model, tukaj je njegov odgovor tem popačenim očetom, vsemu negativnemu, kar se danes dogaja. Mulholland Drive Ja. je eno najbolj slavljenih del Davida Lyncha, tudi eden velikih hollywoodskih filmov, ki se seveda pogosto znajde na lestvicah najboljših Je pa filmov komercialno vseh tudi časov. propadel. Žal je komercialno propadel. Ne čisto, ampak Je pa tudi eden najbolj enigmatičnih Lynchovih filmov, Zakaj? ki buri domišljijo in sproža neskončne interpretacije. Vprašanje, ki bo krojilo ta pogovor o tem filmu, je seveda, kaj se v tem filmu zares zgodi. jaz mislim, in tukaj se strinjam, tako z Naomi Watts, ona je ena od teh igralk, ki se upravičujem, če žalim kire feministke, ki ni samo, vsaj meni, se upravičujem, seksualno privlačna, lepa, Okay. ampak je tudi kot igralka zelo inteligentna. In ona je potrdila Lynchovo mnenje, ki je rekel, posebej ta film ima spade zmedeno, ampak ima izjemno jasno linijo. In linija je v tem, par na začetku, se pravi, pozabil sem ime, Naomi Watts, ki igra nadebudno, naivno igralko, ki pride nekje iz podeželja. Betty in Rita. Ja, Ja. ja. In potem tista bolj fatalna ženska. Zanimivo je, kako občudujem, kako je to le film na neki ravni tudi o lezbičnem odnosu in kako vzorno Lynch tretira lezbičnost. On je pravi LGBT osvobojen. Ne kot neki šokantnega, škandaloznega. Ja, sta pač lezbični par, pika, konec. Jaz bi poudaril v tem filmu prvo to, da imamo, jaz vedno rad vidim detajle, eno potezo v čisti obliki, ki jo pogosto najdemo tudi v drugih filmih. Meni je najbolj priljubljen prizor tisti, ko neka pevka, pozabil sem katera, poje... Rebecca Del Rio. Ja, Rebecca Del Rio. Poje pesem in potem ona pade dol, glas gre naprej. Seveda je jasno, kaj se je zgodilo. Lynch ni v magiji. To je pač, na playback je pela, pol se je pa zrušila. Ampak Lynchovski je ta moment sekunda dvoma, kako da glas ustraja. Ne? Ta osamosvojitev glasu, ta igra z zvokom, kako ni samo, to je narobe obrnjen zvočni film. V zvočnem filmu ponovadi, še ker sem bil mlad, so tako delali, ker niso bili dobri mikrofoni, si potem doposnel dialoge, zvoke, snemal si nemo. Pri njemu je pa nasprotno velikokrat. Zvok da stimungo, zvok je temeljni in slike so samo fantazmatske ilustracije zvoka. Hočem reči, da poleg tega elementa osamosvojenega zvoka in klišejev in tako naprej, bi še nekaj poudaril. Ja, konsistentnost zgodbe. To je zgodba, ki se, za razliko od Lost Highway, ki je tako prozorna, če pozorno gledaš, kaj se dogaja. Ja. Ona živi v svojih sanjah, do zadnjih 20 minut je fantaziranje in potem deli, ki so na videz nekonsistentni, pomenijo postopno prebujanje v realnost, ki se konča
z umorom in samomorom. Ampak hkrati je pa neka resnica v tem. Resnica v pomenu, da sooči se na koncu s svojo resnico. Se pravi, v mojem grobem nazoru je to le srečen konc. Tudi, če se ubije, sooči se s tem, kaj je. Resnica, ja. O tem filmu nimam kaj veliko drugega povedati. Zakaj? To te bo pa presenetilo, ker ga še nisem res požrl, ker mislim, da je to njegov največji film in en največjih filmov vseh časov. V tem filmu je nekaj tako edinstvenega, tako te zagrabi in to je čar. Čeprav, če bereš dobesedno, se moraš vedno vprašati. Recimo, posebej v zadnji tretjini, ko se prebujaš v realnost, pa se včasih mešajo osebe, ona spet postane fiktivna Naomi Watts figura sebe, ampak to je preprosto postopno prebujanje v realnost, se pravi, ni nobene velike zmede, vedno moraš upoštevati to, da je zelo linearna zgodba in to je mojstrovina za mene. Narediti linearno zgodbo, ki pa je potem polna superpozicij, dvoumnosti in tako naprej. Ampak gledalci, predvsem tisti, ki bodo mogoče prvič gledali ta film, bodo sigurno opazili, da vseeno pa prvi del, ki je fantazija, je veliko bolj koherenten kot drugi del, oziroma teh 20 minut na koncu, ki zastopa realnost. Ja, v tem pomenu Lacan reče, to, kar mi izkušamo kot realnost, je vedno strukturirano skozi fantazmo. Brez fantazije, ne v pomenu sanjarjanja, v pomenu, da realnost je nekonsistentna zmeda in v realno izkustvo si mi organiziramo skozi neko naracijo zgodbo. Se pravi, lahko tudi rečemo v lakanovskem žargonu, da je ta film o prekoračitvi fantazme, o prebujanju v ne samo realnost v običajnem pomenu. Realnost v običajnem pomenu je že strukturirana skozi fantazmo, ampak pravo prebujenje. In ko vidiš, kaj si v realnem, je seveda edina rešitev samomor. Ampak se mi pa vsem zdi, da odpira nek plaz vprašanj ravno o tem, kdaj se fantazija konča, kdaj se mora končati. Ampak tukaj pa je film, jaz mislim, oprosti, da te prekidem, tukaj pa je film, po mojem, dvoumen v pomenu, da ni od te točke. Ampak čeprav točno veš, kaj se dogaja, pa meša. Pa ni, ampak je. V bistvu fantazija se začne krhati točno takrat, ko pride do neke ljubezenske harmonije med njima. Ko pride to je pa isti motiv kot... To je pa lepo, kar si rekla. Zakaj? Iskreno mislim. Zato, ker se to isto zgodi v izgubljeni cesti, avtocesti Lost Highway. Spet, zakaj imam raj kot film Mulholland Drive? Zato, ker Lost Highway je za mene, in slišal sem po tisti govorici, da to Lynchu ni bilo všeč, ker sem podaril, da če imam kjer problem z Lost Highway, je ta, da je preveč jasen, premočrten film. Nima te fine dvoumnosti ali superpozicije, kot jo ima Mulholland Drive, ker Lost Highway je pa izjemno zanimiv, ampak zato mogoče ni tako vrhunski kot film, je izjemno zanimiv kot sežetek, celo bolj kot Blue Velvet, Lynchove, bom rekel, ideologije ali v tem primeru isto kritike ideologije. Naprimer, to je Lynch v tisti obliki. Neka scena, ko Eddie, tisti v fantazijskem svetu figura grobega očeta, to je za mene Lynch v čisti obliki. Tista paralela, tisti sceni, ko Bobby Peru reče, potem ko razburi žensko, ne hvala za ponudbo, mogoče kdaj drugič. Tukaj je pa to. On pelje glavnega junaka z avtom in čeprav se spomnim, nek avto jih grobo prehiti ali kaj.
in on potem divje začne voziti, porine ta avto na rob ceste in kaj bi človek pričakoval? On je mafiozo, ubija, gangster. Dick Laurent oziroma Eddie, da bo neki ga pretepil, rekel svojim spremljevalcem. Ne, v divji obliki psovanja da izjemno racionalno mnenje. Reče, pa ti veš, koliko ljudi umre zaradi nesreč, pa a ne bi upošteval pravila, follow the rules, pa kako lahko tako. In teza je tukaj zelo pesimistična, da normalna, zdrava avtoriteta danes ne deluje več. Moraš igrati klovna, da sploh daš sporočilo normalne avtoritete. Drugi detalj, ki me tukaj fascinira, je ta skoraj preveč premočrtna zgodba, je pa zanimiva. Prva slaba tretjina filma je preprosto. Imamo par, Bill Pullman, pa Rosanna Arquette, njegova žena. Zakon ne deluje, ker je on, kot je jasno namignjeno, na pol ali v osnovi impotenten. Ker recimo je celo taka, to je po moje nekaj najhujšega, kar ti lahko ženska med ali po seksualnemu aktu naredi, tako prijazno ga potrepla. Odvisno od negotovosti moškega. Ja, ampak tako, kot ona naredi, je po mojem to. Se pravi, njegova impotentnost in hladnost žene, ker je pač moški šovinist krivi ženo, se pravi, to je realnost. On pobesni in jo ubije. In potem, ko se spremeni v Pita, v nekega mlajšega, bolj privlačnega moškega, to je njegovo fantaziranje v zaporu. In je izjemno zanimivo strukturirano, ker v tem fantaziranju je on mlajši človek, privlačen, potenten in tako naprej in uspešen, ampak Eddie, gangster, je ta očetovski lik in je zanimivo, skoraj lakanovsko, kako fantazma potvori realnost. V realnosti je preprosto slab zakon, ona je frigidna, on je impotenten. V fantazmi pa sta oba izjemno potentna, tudi ona, igrajo isto igralko v fantazmatski sceni Patricia Arquette, se mi zdi, ja, in si ga blazno želi. Kaj se pa zgodi? Ravno ko bi moralo priti do Big Banga, do velikega seksa, ko se že naga objemata, se mu ona izmuzne in reče You will never have me. In ta trenutek se on prebudi v zaporu ali ne vem kje v realnost. Ne? Se pravi, jaz bi tukaj spomnil na to slavno Lacanovo interpretacijo Freudovih sanj. Oče, ali ne vidiš, da gorim? Kjer je logika tudi v tem. Nekaj tragičnega se ti je zgodilo. Zaspiš in o nečem sanjaš. Ne bom se zdaj v podrobnosti, samo sanje so tako grozne, v sanjah naletiš na nekaj še bolj groznega, da se raj prebudiš v grozljivo realnost. Pravo grozo srečaš v sanjah. In to se tukaj zgodi. Ko se on znebi Eddija in je končno sam, da izpolnita ta akt, tudi tam vse propade. In se raj prebudi v realnost. Se pravi, kaj je tukaj važno? Da vidiš, kako je ta njegov Lynchov tipični lik, tega grotesknega, hiperaktivnega moškega, ki je dvoumen lik, hkrati izjemno krut, hkrati komičen in tako naprej, da to ni izraz nekih realnih družbenih razmerij, ampak je brutalno, poenostavljeno, psihoanalitično rečeno, to je fantazma napol impotentnega sodobnega moškega, ki hoče maskirati svojo
impotenco, nezainteresiranost, tako da jo projicira v zunanjo oviro. Vse bi bilo lepo, če je ne bi ta grozljiv očetovski lik teroriziral. In tudi to se zruši. Okay. Kakorkoli obračamo, Izgubljena cesta res ni ravno feminističen film. No? V bistvu gre res za, zdi se mi, da v njem res manjka ta vsaj mal ženskega pogleda. No? Vsaj mal, tukaj se pa strinjam, zato je Mulholland Drive največji. Veš, kaj mi je tudi všeč v Mulholland Drive? To je predstavljeno, čeprav sta lezbiki, so pa tudi erotični odnosi z moškimi, to je predstavljeno kot nekaj normalnega. Ne? Tega filma ni treba slaviti kot, a vidite, kako je drzen, lezbičnost predstavi kot nekaj normalnega. Ne, to je preprosto del sveta, zdaj si mi pa ti, tukaj si pa zdaj ti, ker sva v teoriji, nekaj dala misliti, kar pa še jaz nisem opazil. Ja, da je, nažalost, Lost Highway veliko manj kot ostali njegovi filmi ne feminističen. Mislim, problem je striktno problem moškega, kako rešiti svojo impotenco. Ženska je samo razcepljena, to je njegova fantazma, v dva tipa objektov, frigidna pa poželjiva. Za konec še čisto na kratko vprašanje o statusu Davida Lyncha danes. Od Inland Empire notranjih zadev leta 2006 ni posnel nobenega filma, oziroma je posnel 3. sezono serije Twin Peaks. Ki je, nažalost, jaz sem se z vsem upanjem vrgel v gledanje 3. sezone Twin Peaks. Običajni, lažni ljubitelji Lyncha so tisti, ki jim že druga sezona ni šla. Ampak jaz mislim, da druga sezona se še da rešiti, točno stališča, da zgine očetovska avtoriteta, pa vse te čudne figure in tako naprej. 3. sezone se ne da rešiti, po mojem. Neki drugega je veliko hujš. On je imel stalno, David Lynch, to tendenco k New Age spiritualnosti. In bi bilo treba tudi pogledati, kako to vseeno mogoče popači neke njegove filme. In postal je pač obseden od tega. Nekaj časa je imel neki popolnoma nor projekt, začel je zbirati denar, da bi zgradil neko gigantsko kupolo, kjer bi zbral vsaj 20,000 ljudi, ki bi hkrati meditirali. In teorija je bila nora, da bi se s tem, če bi na istem mestu toliko ljudi hkrati meditiralo, sprožilo nek svetovni proces, ki bi spremenil psihično držo celotnega prebivalstva Zemlje in bi to prineslo mir in tako naprej. Jaz se bojim, da res on misli, da transcendentalna meditacija lahko reši svet, politične probleme. In to je zelo žalostno in za nazaj, kot že rečeno, lahko celo vidimo. Samo tukaj, nimamo časa, bi bilo ključno interpretirati Inland Empire in vse to, kjer še proba biti David Lynch, vidiš pa, kako mu univerzum razpada. In potem, da ne znori, se gre meditacijo. Zelo žalostno. Ampak v ciklu filmov predvajamo njegova najboljša dela. Kot sem rekel, veš kaj je njegov čar? Nobenega velikega mega triumfa ni imel. Ampak to mene vedno zanima. Kratka zgodbica. Moj najbolj priljubljen glasbeni teoretik, zdaj nažalost umrl, Charles Rosen, je napisal nek zbornik člankov, en je izjemno zanimiv. Kdaj je Ludwig van Beethoven postal ta pravi, klasika. In je prav lociral po 3. simfoniji Eroika, tam nekje, ne da bi bil kadarkoli zelo popularen. So naenkrat vsi v Nemčiji vedeli, to je to. On je ta pravi. On je naš. Čeprav nikoli ni imel mega triumfov. In kaj je bilo to delo? Kaj je bil razlog, da so vedeli, da to je zelo to? zapleteno razlago. Kaj pa pri Lynchu? Samo hočem reči, da pri Lynchu se je isto zgodilo. Ta vsa njegova popularnost,
To je bilo strogo omejeno na neke intelektualne kroge, malo bolj tudi drugi, predvsem edino resna popularna v Ameriki zadeva je bila vsaj prva sezona Twin Peaks. Ja, televizija, mislim, da ga je naredila dostopnega masi, ne? Mislim, takrat je ampak že takrat nekje, ali pa mogoče še s katerim filmom potem, Elephant Man, Twin Peaks, mogoče še Blue Velvet, takrat tudi se ni komercialno uspelo. Naenkrat smo vsi vedeli, on je to. On je, če ne največji, pa en od res velikih. Ta misterij me zelo zanima in čeprav cinično bi lahko rekli to, kar je Hitchcock rekel o Vrtoglavici. Je rekel, prvo je bil film komercialno neuspeh, pol je postal klasika. In Hitchcock v svojemu duhu, ker me všeč, je rekel, kje pa je tisto vmesno obdobje, ki pusti klasiko, ki bi denar res služil, ne? Lynch je to, veš, kdo je njegova dobra vila? Tisti italijanski producent Dino De Laurentiis. On, ne vem, če je že pri Elephant Manu bil, ampak on je vrgel ogromno denarja v Dune in njegov veliki dosežek, brez tega vprašanja, če bi Lynch bil, je, da je mu dal še eno šanso z Blue Velvet. Kljub Dunu. Kljub Dunu. Kljub tem 50-milijonski polemiji. Ja. In mislim v tem pomenu, da ga je David Lynch, poleg tega, koliko je on ustvaril teh stvari, naprimer Rammstein v nekem intervjuju, jaz jih občudujem, so priznali. Tista dve pesmi sta v Lost Highway, se mi zdi, ki je nek tipičen linčevski prizor, greš v nek prepovedan prostor, tako kot tista Red Lounge v Twin Peaks, kjer so spake, seksualnost, kjer se groze dogajajo. In za glasbo je tam zbral Rammstein in on je, samo zaradi tega, in paradoks je, čeprav ni zaslužil film denar, on je naredil, sami priznajo, iz Rammsteina nemškega fenomena svetovni fenomen. To je čudo, ki me zanima. Tudi če ne uspe, je pa definiral cel trend. To so za mene ta pravi umetniki. Najlepša hvala, Slavoj Žižek, za obisk v studiu. Hvala tebi, ampak zaradi nekega zelo preciznega razloga. Slaši mi na jetra, ker si velikokrat zadelaš v blico na glavico zelo precizno in me prisilila, da sem stvari mal premislil. To mi gre izjemno na jetra, zato sem ti pa še bolj hvaležen. To je bila televizorka s Slavojem Žižkom, vabljeni k spremljanju cikla filmov Davida Lyncha, pa tudi naših strani na Facebooku in Instagramu, na katerih vsak dan dobite informacije o filmih, serijah in dokumentarcih na televiziji Slovenija. Srečno!